Rudovic, zadnja zbirka Iztoka Sojnika, seveda uspešno nadaljuje že nek daljši niz pesniških zbirk, ki se nekako je začel pri, po mojem mnenju, zbirki Kosovel in sedem palčkov. Gre za zgoščeno pesniško strukturo, gre za izjemno, kako bi rekel, prodorno pisavo, ki je sodobna, ki je nabita z energijo, ki te nikakor v nobenem primeru, ko enkrat v njo zaplužiš, ne spusti, ne morete spustiti, ker te s svojimi stotinami, tisočinami krempeljcev zažre vase. Tako da pri Iztokovi poeziji, vsaj v zadnjih nekaj primerih in tako je tudi v Ludovicu, je tako. Ali padeš ven in te povozi in gre naprej, ali pa se dejansko v njo utopiš in na koncu želiš izreči samo še.